Sem Jaša Skarglasa. Vidite ta majhen kamenček z ostrimi robovi? Ko prileti v vaše vetrobransko steklo, nastane nevarna poškodba. Brez skrbi, takoj pokliči Carglass. Enostavno izberete eno izmed naših poslovalnic in termin, že danes, če želite. Samo 30 minut in steklo je spet kot novo, ter z neomejeno garancijo na opravljeno storitev. Popravilo, menjavo in kalibracijo vedno rezervirajte na carglass.si. Carglass popravi, Carglass za